Kako se je zgodilo, da ste izvedeli, da imate Parkinsonovo bolezen? Kaj je diagnoza vnesla v vaše življenje in kako na vse to vpliva bolezen in njeno napredovanje? Moja bolezen se je začela z diagnozo 2017, ko mi je tamle v zdravstvenem domu, ko sem bila zaradi bolečin v rami in sklepih, mi je začela fiziatrinja reči, da bi mogoče bilo to kaj drugega, da ni samo to bolečine. Da je nekaj več kot le prisotnost Tako je. bolečine. In mi je dala ona napotnico za nevrologa. In sem šla najprej na nevrologu na Zaloško, ki mi je potrdila po teh znakih, ki jih vidi. Pa te glave sem šla še pol narediti. Pa sem se začela pol tam zdraviti. Bolezen je, ko dobiš diagnozo, sploh nisi vedel, za kaj se gre, ne. Pol smo pa začele malo brati pa pogovarjati se s kakšnimi in sem videla, da je to kar resna stvar, ne. Glej, Kako pa vam na nevrološki kliniki pomagajo, kadar pride do novega navala bolezni, kadar znaki postanejo izrazitejši? Kako so vam v pomoč? tako da sem imela kontrolo, ne, pa je pol mi povečala, pravzaprav po tabletih sem imela 4-krat po 5 tablet na dan je zadnja doza, ne, ki jo imaš. Potem sem pa začela dobivati tele kontinuirano zdravljenje, to je s tale lecigonom, ne, dobiš črpalko, pa ti pol skozi samo tale. Kakšni pa so vaši občutki ob bolezni, ki je postala vaša sopotnica v življenju? Se vam zdi, da je sobivanje dobro ali bi karkoli še izboljšali? Bi želeli, da vam v zdravstvu še bolj, še intenzivneje pomagajo? Jaz mislim, tako malo bolj osebne stike, ne. Zdaj telovadbo imamo po Zoomu, ne. Drugače dobivamo se tako vključila sem se v to trepetliko, ne, v društvo Trepetlika. Samo to je bolj malo, ne. Zdaj kakšne bolj osebne stike dobiš, pa da se malo kaj razvedriš, ne, da ni samo tako enodnevno vsak dan isto doma. Kaj pa v sklopu društva Trepetlika, dogodki, ki jih organizirajo, srečanja, pri katerih človek veliko izve tako o bolezni, kot tudi o tem, da ni edini, ki se spopada s takšno težavo? Saj to te pol bolj gor dvigne, ne. Tako. Ke vidiš druge ljudi tudi, da nisi sam, da se da tudi to premagati, ne. Društvo Trepetlika ima večkrat kakšne tele mesečno imamo kakšne strokovnjake, ki nam predavajo, ne, po Zoomu. Pa sestra Lidija nam tudi skozi pomaga, karkoli jo vprašaš, ali je stalno ona na telefonski zvezi z njo. In je v konkretno pomoč, Ja, kaj ne? tako, ja, ona je skozi tule. Tudi ko smo šli k zdravniku, ko si šel na gastro, ne, ko so ti vstavili tale, je šla z nami, ne. Tako da imaš kar skozi en občutek, da je nekdo skozi s tabo, ne. Te skozi vodi.
kar je na taki poti, ki ni vedno lahka, Ja. zelo dober občutek, kaj ne? Zelo dobro, ja.